Se pravi, pokazali smo skrb za vse kategorije, ki živijo v Ljubljani, tiste, ki potrebujejo tudi pomoč mestnih struktur. Tu bi dodal, ker imam kolekcijo Pirko Klančar, da sem zelo ponosen, da gremo v Bruselj 1. 12., da je med 114 mesti iz 23 držav Evrope Ljubljana kot edina prestolnica prišla med 8 finalistov po dostopnosti mesta starejšim in invalidom. In na to sem jaz izjemno ponosen, to pomeni na eni strani, da smo veliko naredili, na drugi strani pomeni pa še večjo obveznost naprej. In mislim, da poleg omenjenih vseh teh naših skupnih dosežkov, dnevni centri, ZOT naš, je treba omeniti še naš prostorski načrt, ki v Ljubljani predvideva kar 11 domov za starejše. Vprašanje, ali bo država gradila, ali bojo kakšni drugi investitori. Mi mislim, da mora tudi država narediti za en dom, ne, to imamo podpisan s ministrom Svetlikom, da mora biti še en dom starejše v Ljubljani, v lasti države. To, zakaj bomo prej odšel, ne, bi raj tu ostal, ne, je pa tisto popoldanska aktivnost, ki ima zdaj dopust, ne, se grem, kako se temu reče, volitve, ne, tako ne, da grem čez zadnje. To je že četrti dnevni center za starejše v mestni občini Ljubljana oziroma v upravljanju društva Zveze upokojencev Ljubljana. Kaj to pomeni za vas? To pomeni, da smo pred 7 leti, ko smo odprli prvi center v Ljubljani, stopili na pravo pot, kot se temu reče v politiki. Pomeni tudi, da je Ljubljana mesto, ki ima smisel za uvajanje te vrste ustanov, kajti namen te vrste ustanov je ohranjati starejše ljudi dejavne in predvsem zdrave. Danes podaljševanje življenjske dobe ni več problem. Problem pa je podaljševanje tiste življenjske dobe, ko je človek zdrav in ko je lahko tudi dejaven, ko se lahko vključuje v družbo, ko se lahko vključuje v javno in celo politično življenje, če pa ravno to ustreza. In to je tisto, kar v bistvu želimo s temi dnevnimi centri doseči. Kdo je lahko član tega dnevnega centra in kje imate te dnevne centre? Član dnevnega centra je lahko vsak starejši, bodi si upokojenec, bodi si tudi še ne, ker eden od namenov, ki jih imamo, je tudi priprava starejših ljudi na upokojitev, se pravi na prehod iz aktivnega delovnega življenja v aktivno upokojensko življenje. Centre imamo pa zdaj na 4 lokacijah, kot rečeno, na Povšetovi ulici, na Pupovi ulici, se pravi Bežigrad je s tem pokrit, v centru Gosposvetska in danes smo odprli ta center, ki pokriva območje Viča. So mladi v teh centrih zaželjeni in dobrodošli? Mladi ne samo, da so zaželjeni in dobrodošli, ampak tudi že so v teh centrih, pomagajo pri izvajanju nekaterih programov, sicer pa centri sodelujejo tudi z bližnjimi vrtci in šolami. Kakšni so vaši načrti za vnaprej? Radi bi predvsem si zdaj prizadevamo, tako bom rekel, pokriti tudi Šiško, se pravi tisti predel okoli nekdanjih litostrojskih blokov, kjer je pač populacija, starostna struktura te populacije takšna, da smo prepričani, da potrebujejo takšen center. Moram reči, da se je mestna občina dobro vključila v program, ki ga je začela Svetovna zdravstvena organizacija, to je program starosti prijaznih mest oziroma starosti prijaznega okolja in del uresničevanja tega programa so ravno dnevni centri aktivnosti za starejše kot prva oziroma druga stopnja oskrbe starejših z namenom, da starejšim preprečimo, da bi brez potrebe odhajali v zadnjo stopnjo, kot se reče, v domsko varstvo, v institucionalno varstvo, ki je res najzahtevnejša oblika oskrbe. Kaj vam pomeni današnja otvoritev dnevnega centra na Viču? Ja, meni pomeni zelo veliko, ker sem iz Trnovega in je
Gospo Svetsko, ampak tukaj so take dejavnosti, ki jih mogoče tam na Gospo Svetski ni. In potem kombiniram, da hodem in malo sem in malo tja. Tako da sem v glavnem več časa preživim v dnevnih centrih, kakor pa doma. Upašal sem, da recitirate in da nastopate skupaj s pevskim zborom. Ja, jaz veliko dejavnosti obiskujem, od državnih plesov, od rebušnega plesa, potem na jogo, tle v ta center, potem na telovadbo, kjer je poudarek na dihanju in raztezanju. To sem se zdaj nekaj novega naučila, da moram pravilno dihati, kot zdaj nisem. Potem tole petje mi ogromno pomeni. Pa še kaj, pa druženje, ne, z ljudmi. Ja. A vsak dan prihajate? Ja, skoraj vsak dan, razen v ponedeljki. Sem se nekako vzela čas bolj zase, pa da malo doma postorim, ker v tednu je bolj malo časa. Torej se dobro počutite v tej družbi, v teh dnevnih centrih? Ja, zelo, zelo dobro se mi zdi, da sem radila tudi tako bolj odprta, komunikativna. Mislim, čez drugo je, ko prej, ko sem hodila v službo, za te dejavnosti nisem pač imela.